Je spraševala, če pismo je prišlo od njega, ki je rekel, da ljubi jo zvesto. Vsak dan ji pošta reče, oj, rekle, pisma ni. Taj dan je živ pozabil, kar je govoril ki. Si prinesel je poštar pisemce, ki sam ga je napisal, njem piše, ljubim te. Nič več, nek me ne čaka na pismo dragega, saj nam je pozabila, ker ljubi poštarja. Več, nekle ne čaka na